Tole so ekskluzivni posnetki napornih treningov mehiške nogometne reprezentance. Po poročanju medijev je treniralo 9 nogometašev in kar 30 prostitutk. Ker so trenirali v prostem času, zato ne bodo kaznovani. Fotografija pa dokazuje, da se je posebni trening več kot izplačal. To je bila verbalna 152. oddaja VV Faktor. Spremljajte nas tudi jutri, ko bomo komentirali prvo leto mandata Donalda Trumpa. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.